Pozdravljam vse skupaj. Me veseli, da ste prišli na to okroglo mizo, ki smo organizirali s pričo izida te knjige. Lansko leto novembra je bila publicirana, smo pa jo začeli dejansko delati v tem prostoru, kjer smo organizirali konferenco z istim naslovom, kakšna vrsta vladavine. In dejansko smo kar nekaj tekstov za knjigo dobili od avtorjev, ki so se udeležili te konference. Zdaj, ta knjiga načenja teme, ki so danes še vedno in vedno bolj aktualne dejansko. Zadali pa smo si v njej nalogo, da poskusimo premisliti, kaj se pravzaprav dogaja z vrstami vladavine, s katerimi se soočamo v drugi polovici 20. in pa na začetku 21. stoletja. Namen je bil premisliti to vprašanje tako fenomenalno kot konceptualno in izhajala pa sva urednika iz teze, ki je bila tudi izhodišče mojega projekta, in sicer iz teze o prelomu v politični tradiciji, ki da se je zgodil v sredi 20. stoletja in sicer z nastopom tako imenovanega totalitarizma, oziroma kot je izvirno originalno to Hannah Arendt imenovala totalna vladavina, oziroma z elementi totalnega gospodstva. Zdaj, tisto, kar je tako zanimivo pri tej tezi in tudi pri elaboraciji fenomena totalne vladavine oziroma elementov totalne vladavine pri Hannah Arendt, je to, da dejansko ne locira vprašanja totalne vladavine v en sam režim oziroma v eno samo državo, kjer bi potem lahko razmišljali o tem, da neka država je totalitarna, druga pa je demokratična, ampak se loti vprašanja problematike samega razumevanja vladavin in pa tudi tega, kar ona sama na nek način dojema kot vprašanje zatona politike, ne politike, ali pa kot se v nemščini lepo reče fenomena unpolitike, ki se po njenem začne pojavljati najbolj eksplicitno in kot končni prelom z fenomenom najprej nacionalsocializma, potem pa tudi vsega tistega, kar se dogaja okrog tega. Zdaj, da ne bom predolga, ker bi rada dala besedo kolegom, ki so se prijazno odzvali, ki so skupaj z mano tudi še 4 avtorji v tej knjigi, bom začela s čisto kratko predstavitvijo vsebine same knjige. V knjigi na nek način naslavljamo, jaz bi rekla, 3 do 4 teme. Prva tema je to vprašanje preloma v tradiciji in vprašanje, kakšne probleme z razumevanjem načina vladanja, vladavin, sistemov, režimov, ki v današnjem svetu obstajajo, nam to prinaša. Druga tema v knjigi je vprašanje, ki je že pravzaprav zelo tradicionalno, konceptualno in se nanaša na vprašanje, kako vladavino sploh definiramo, ali jo definiramo glede na to, kdo vlada komu, ali jo definiramo dodatno še z vprašanjem, ali je ta vladavina pravična, ali pa obstaja še kaj drugega, o čemer lahko razmišljamo. In to je zdaj tudi druga tema, ki se pojavlja s pričo vprašanja vrst vladavine, in to je tema, ki jo je dejansko načel Montesquieu in ki se nanaša na vprašanje principov, ki vladajo v nekem režimu. In sicer, kaj je zdaj tisto, kar je glavni princip, ki to vladavino na nek način poganja,
ki jo determinira, skozi katerega lahko razumemo, kaj se v tej vladavini pravzaprav dogaja, in sicer je Montesquieu na nek način izpostavil 3 principe v smislu, pač, da v republiki recimo je ključni princip tisti, ki se definira z vrlino, vrlina se pa povezuje z enakostjo. V monarhiji je ključni princip načelo, skratka princip časti, ki se veže na vprašanje odličnosti. V despotizmu je pa glavni princip delovanja strah, in ki se povezuje z vprašanjem enakosti v nemoči dejansko. Tretja tema, ki se v knjigi pojavlja, je vprašanje, kako kriza in vladavina demokracije determinirata današnji čas, vprašanje politike krize kot neke nove normalnosti, kjer se pravzaprav skozi perpetuiranje krize vzpostavlja neka birokratska epistokracija, ki določa način vladanja, ki je pravzaprav antikrizni management, kjer pravzaprav dejansko ta nek način vladanja skozi krizo nadomešča vizijo politike kot skupnega delovanja. 7. tema, ki se veže ne samo na vprašanje razumevanja sodobnih vladavin, je, kaj je tisto, kar je potrebno, da bi ohranili dosežke, ki na nek način jih je ustvarilo človeštvo skozi revolucije, skozi oblikovanje demokratičnih sistemov, skozi neke pluralne države. In tukaj recimo je vprašanje, se knjiga ukvarja s tem, da načenja vprašanje volitev kot glavnega kriterija za demokracijo, posebej spričo tega, da danes imamo avtoritarne ali pa despotske voditelje, ki so tudi, ali pa so bili tudi poprej demokratično izvoljeni. In pa recimo vprašanje, kakšna oblika države je tista, ki ne bi funkcionirala despotsko, avtokratsko, tiransko, spričo tega, da se globalno, da imamo vzpostavljen sistem nacionalnih držav, in tukaj imamo avtorje, recimo, ki so tematizirali predvsem federalizem. In zadnja in 8. tema je vprašanje, kaj so neki pogoji politike, ali pa bolje rečeno celo predpogoji politike, elementi znotraj vladavin, ki dejansko bi omogočali to, da je nek režim ni avtoritaren, da nek režim ni despotski, tiranski. In tukaj se avtori oziroma avtorice tudi ukvarjajo z vprašanjem pluralnosti, z vprašanjem, kaj je naravna in ekonomska baza vladavine, in pa v končni instanci z vprašanjem vrlin, kot je predvsem vprašanje poguma. Vsi 4 avtorji, ki so tukaj z mano, so prispevali enega od poglavij. Jaz ne bom zdaj načenjala vsebino naših poglavij, ker bom še nekako zavlekla svoje govorjenje s tem. Smo se pa dogovorili že na začetku, ko smo načrtovali ta panel, da se ne bi predvsem ponavljali poglavij oziroma vseh tekstov, ki so v knjigi predstavljeni, ampak bi se na nek način lotili analize današnje situacije, skratka tega, ali naša analiza ustreza tudi razvoju, ki se je zgodil, oziroma dogodkom, ki so se zvrstili potem, ko smo te tekste napisali, so bili vsi napisani okrog leta 23, jaz mislim, ali pa še prej, mislim, da to imaš 21 do 23 so tekste bili napisani. Tako da jaz bi dala besedo kolegom, pa bi najprej prosila Gorazda Kovačiča, ki se je v knjigi lotil specifično, bom rekla, ne slovenskega fenomena, ampak fenomena, ki se je zgodil v Sloveniji, je pa širši kot slovenski fenomen, in sicer njegov tekst targetira vprašanje
neliberalne demokracije kot revolucionarnega delovanja, in sicer je vzel primer vlade Janeza Janše v letih 2020-2022, kjer je postavil to smelo tezo o tem, da pač je ta vladavina na nek način inkorporirala, oziroma da je princip vladanja bil v njej pravzaprav neko revolucionarno delovanje. Tako da, izvoli Gorazd. Ja, hvala za besedo. Zdaj, sklic te okrogle mize, kot se zdi, mogoče za zunanje opazovalce, je morda mišljen kot odgovor na to, kar je v mednarodno politiko ravnokar prinesel Trump. In vprašanja, ki jih okrogla miza zastavlja, se zdi, da pomenijo nek poskus intelektualnega spoprijema s tem fenomenom. Zdaj, to, kar Trump počne v notranji politiki, mene pravzaprav nič ne preseneča, zato ker gre na nek način za reprizo tega, kar smo pri nas pred nekaj leti že doživeli. Gre za vzorec, ki ga politiki tega kova vedno znova radi ponavljajo. Ko je prišla Janševa vlada na oblast marca 2020, to je ravno sovpadalo z začetkom uradno razglašene epidemije in z izrednimi ukrepi, ki so temu sledili, ne samo pri nas, ampak povsod po svetu, sem jaz hitro opazil, da se je začela dogajati neka nova dinamika, neko preurejanje razmerij med institucijami, preurejanje razmerij med vladajočimi in državljani. In sem na to odgovoril na ta način, da sem se začel pisati kroniko. Iz dneva v dan, kaj se dogaja, sem natančno popisoval vse ekscese. In iz tega obsežnega gradiva, ki ga je bilo res veliko, je potem nastal tale članek, ki sem skušal to sistematično analizirati. Tako da, če hočete razumeti, kaj točno v nekem strukturnem smislu v notranji politiki danes počne Trump, potem si preberite tole analizo tega, kar smo pri nas imeli nekaj let nazaj v lokalnem merilu. Seveda je pa pri Trumpu še zunanje politična dimenzija, za katero je Slovenija pač premehna, tudi če imajo kakšni vladarji take ambicije, Slovenija je pač premehna za ekspanzionizem in za trgovinske vojne. Zdaj pa gremo k samemu članku, za začetek pa bomo kasneje mogoče še verjetno odprli debato tudi na neke aktualije, take in drugačne. Torej, v zvezi z nekim posebnim načinom vladanja, ki smo ga pri nas imeli pod pandemično vlado 2020-2022, me je v bistvu na najbolj splošni ravni zanimalo dvoje. Prvič, kaj je ta reč, ki poljudno tudi v političnem diskurzu rečemo janšizem, v svojem mitološkem jedru, kaj ta stvar sploh je. In drugo, kar me je zanimalo, je bilo to, kakšne vrste fenomen je iliberalna demokracija. Zdaj v zvezi z janšizmom, trumpizmom in podobnimi besedami, ki so izpeljanke iz priimka nekega politika, je seveda treba vedeti, da je tu na delu neka zadrega, gre za težave s pomanjkanjem ali pa z iskanjem koncepta, s katerim bi lahko naravo takega režima poimenovali. In potem v tem iskanju, oziroma ko ni boljše oznake, se pač reče, to je pa janšizem. Ampak mene je zanimalo, kaj ta tako imenovani janšizem v resnici je kot nek politični fenomen. V zvezi z iliberalno demokracijo, kar je v sodobni politologiji dosti uveljavljen koncept za poimenovanje takega sloga politike, me pa pravzaprav vznemirilo to, da pojem iliberalne demokracije na nek način zveni, kot da bi šlo za neko obliko vladavine ali pa kot za nek fenomen, ki obstaja na ravni oblik vladavine, pri čemer pa tradicija politične misli govori o tem, da teh raznih oblik vladavine vendarle ni zelo veliko. Tako da me je zanimalo, ali je to neka nova oblika vladavine, ali morda nekaj drugega, kar bo treba še ustrezno zapopasti. In v tem smislu se je seveda ta članek in njegovo vprašanje, njegovo temeljno vprašanje lepo vklopilo v ta zbornik,
ki se sprašuje o tem, kakšno obliko vladavine imamo danes, kaj je to, kar danes nastaja. Empirija je v zvezi z vlado, ki nas je obvladovala ali pa nas poskušala obvladovati med letoma 20 in 22, pokazala tole. Jaz sem zadevo razdelil v več sklopov glavnih ekscesov v smislu poskušanja preurejanja ustavnega sistema ali duha ustave. In sicer prvi fenomen vladanja z nezakonitimi odloki, z dekreti, fenomen vladanja z dekreti, kjer ni šlo samo za neko urgentno krizno situacijo, za kakršne pač naša pravna ureditev tudi predvideva, da ko je treba na hitro odločiti, ima izvršna oblast pooblastilo, da lahko izda nek odlok, vendar je to treba potem vendarle pravno pokriti s tem, da se temu odloku naknadno da zakonsko legitimacijo. Pri tem mora pa zakonodajni postopek iti skozi vse procedure, ki pač upoštevajo ali pa naj bi upoštevale različne vidike, strokovne javnost, razni deležniki se lahko oglasijo, imate varovalke, note treba opredeliti, kateri so pogoji, pod katerimi se poseže v pravice, koliko časa to traja, kdo je tisti, ki lahko to odredi in tako naprej. In na ta način se tudi izredne razmere v državi vendarle podvrže temeljnemu ustavnemu načelu zavor in ravnotežje, se pravi delitve oblasti med tri veje, ki morajo drugo kontrolirati in držati v šahu. To, kar se je dogajalo pri nas, je bilo pa sistematično, dosledno in ponavljajoče se vladanje z odloki, poseganje v ustavne pravice z odloki, ne z zakonom, čeprav je bilo priložnosti za zakonsko pokritje nič koliko. In ugotavljal sem, oziroma ugotavljam v tem članku, da to ni bilo samo odgovor na neko nenadno krizno situacijo, ki je bila brez primere v predhodnih 100 letih, recimo od španske gripe naprej, ampak je šlo v bistvu za izkoriščanje te krizne situacije, zato, da bi preuredili razmerja moči med tremi vejami oblasti. Se pravi, da bi izvršna veja oblasti si vzela pooblastila, kakršnih po ustavi nima, na račun zakonodajne in tudi sodne. In usoda teh odlokov, namenjenih upravljanju epidemije, se je potem lomila predvsem takrat, ko je te odloke v obravnavo vzela pravosodna veja oblasti. Nekaj podobnega se danes dogaja s Trumpovimi odloki, ki jih podpisuje vsak dan, s tem, da na koncu bo v marsikaterem odločalo Vrhovno sodišče, ki je pa politični organ in je republikanska stranka večino in celo njena konzervativna frakcija. Drugi fenomen je, na kratko sem popisal, sicer množico različnih oblik pritiskov in napadov vlade na ostali dve veje oblasti, na pravosodje, zmerjanje ne samo s krivosodjem, ampak tudi obtoževanje različnih sodišč in konkretnih sodnikov, da bodo imeli na vesti tisoče mrtvih, če bodo povozili vladne epidemične odloke in tako naprej. In seveda tudi sistematično poniževanje parlamenta kot neke druge veje oblasti. Potem so bili posamezni ekscesi, kjer je vlada in vladajoča stranka, pogosto kar preko Twitterja, ki je nadomestil uradni list, namigovala, da je treba prepovedati kakšne opozicijske stranke. Namigi so bili, da se bo uporabljalo nasilje kot sredstvo v domači politiki in tako naprej. Potem imamo obsežen dosje politične instrumentalizacije policije, ki je izrazito veliko svojih naporov usmerila v zatiranje vsakršnega odpora proti pandemičnim odlokom in pa posebej tudi proti protestnikom, ki so protestirali proti temu, kar se je dogajalo pač v smislu mesarjenja političnega sistema. In pa obsežna vojna proti javnim medijem, ki je bila tako srdita, tako zagrizena, da je trajala celo še 15 mesecev potem, ko je Janševa vlada že izgubila na volitvah,
Še 15 mesecev so se oklepali poziciji na javni RTV in pokazali, kaj je to odločenost, kaj je to fanatičen boj za vsako točko na fronti. Zdaj, če to vse skupaj povzamem, to, kar je vlada, ki je bila daleč od večinske podpore v parlamentu, kar je v bistvu uvedla skozi vrsto praks, skozi ustrajanje, skozi verbalno nasilje nad raznoraznimi oponenti v opoziciji, v institucijah, v javnosti, v medijih, se strani državljanov na ulicah in tako naprej. To je bilo pravzaprav sistematično spodkopavanje ustavne ureditve in to ne, da bi vlada imela vsaj približno dovolj glasov za formalno spremembo ustave. In na tej točki sem si potem postavil vprašanje, kaj je to bilo, kaj je ta janšizem bil, a je to, če temu rečemo v jeziku sodobne politologije in liberalna demokracija, a je to res nova oblika vladavine, kako lahko govorimo o novi obliki vladavine, če pa nekdo ni uspel spremeniti ustave, če je samo sistematično kršil ustavo in s tem poskušal spremeniti način funkcioniranja institucij in razmerij med njimi. In sem prišel do tega zaključka, nimamo opravka z novo obliko vladavine, gre za nekaj, kar je treba misliti kot gibanje, kot revolucionarno aktivnost, desno revolucijo, kot nek radikalen aktivizem. Gre za slog in strategijo delovanja, ki meri na to, da bi najprej izkrivil, recimo temu, duha ustave in principe demokracije in zavor in ravnotežje med institucijami, da bi torej najprej v praksi spremenil tisto obliko demokracije, ki smo jo navajeni, tisto, kar potem morebiti sledi, če pridejo do dvotretjinske večine na volitvah, je pa samo še formalizacija tega, kar se je v praksi že spremenilo. Se pravi, najprej imate aktivizem, imate delovanje, imate desno revolucijo v praksi, preoblikovanje, formalno preoblikovanje oblike vladavine pride šele potem, če pač tako nanese, da je to izvedljivo. Ena ključnih zadev, če hočemo razumeti početje desnice, je to, da desnica izjemno resno jemlje koncept delovanja. Desnica čisto zares deluje, desnica, radikalna desnica ni tehnokratska sila, ni sila, ki bi v političnem sistemu vsaj na videz zamrzovala delovanje in pasivizirala državljane, ampak nasprotno je akcionistična sila, resno jemlje to, da je jedro vsakega političnega sistema in vsake ustavne ureditve neko predhodno delovanje, iz katerega so se oblikovali neki principi, ki so se potem tudi formalizirali, naprimer v demokratični ustavi. In s tem načinom delovanja kot delovanja desnica aktivno preoblikuje politični sistem in premika meje normalnega v politiki. To je ključno. Ustavne radikalni posegi v ustavo potem sledijo, če je pač mogoče. Orbanu je to uspelo in je to naredil prvič, ko je prišel do 2/3, tako da je s tem spremenil volilni sistem in omejil neodvisnost sodne veje oblasti, zato da ima proste roke za naprej. Ampak ti učinki premikanja meja normalnega ne izhajajo iz same spremenjene formalne ustavne konstelacije, ampak iz načina delovanja in v tem smislu je treba desnico in njeno delovanje, njen akcionizem resno imati. Seveda se tu postavljajo razne vprašanja, recimo zakaj levica ne deluje, zakaj ne jemlje resno delovanje in tako naprej. Verjetno bomo več o tem rekli kaj kasneje. Tisto, kar je nekako moj zaključek v tem članku in v tej prvi intervenciji na tej okrogli mizi, je to, da je treba tisto, čemu se poljudno, pa tudi propagandistično reče janšizem ali pa trumpizem, urbanizem, vučičizem in tako naprej, je treba misliti kot politično akcijo, ki meri na spremembo
principov demokratične oblike vladavine in, če hočete, spremembo duha ustave skozi prakso. Hvala, Gorazd. Ali kot bi rekla Alice Weidel, cela Evropa hoče politični prevrat. Če citiram, Tomaž Mastnak, Tomaž, ti si tematiziral bonapartizem in si rekel, da nimamo opravka z nekimi novimi vrstami vladavine. To, kar dejansko gledamo, se je zgodilo že zdavnaj. Tam nekje takoj po francoski revoluciji, s kontrarevolucijo, se začne vzpostavljati režim, ki mu tudi niso znali dati imena, zaradi tega so ga to imenovali cezarizem ali bonapartizem. In tam se zgodi ključni prelom, s katerim se spopadamo danes, oziroma ta Pandorina skrinjica politik, ne politike, ampak nasprotja politike, pravzaprav, ker politik dejansko pomeni to, kar je nasprotje oziroma degenerirana politika. Kaj boš v povezavi s tem ali pa drugače ali pa podobno povedal danes? Hvala, Rasta. Politik je termin, ki se pojavi prvič v letu 1853. Bruno Bauer kot oznaka za novi imperij, za novo cesarstvo. Ta pojma dolgo zgodovino. Jaz sem si nekaj zapisal, kar smo omejeni na 10 minut, da ne bom govoril, sem tega držal. Strinjam se, da imamo opraviti s skorumpiranimi, nedemokratičnimi, zatiranskimi in nasilnimi režimi. Najhujši so, po mojem mnenju, v zahodnem svetu in zlasti v Evropi. Poglavitni izziv za razumevanje njihove narave in strukture, po mojem, niso iliberalizem, populizem, avtoritarizem, bonapartizem, birokracija, ampak liberalizem. Liberalizem je v 200 letih, odkar obstaja, praviloma bil v nasprotju z demokracijo. Če govorimo če se sprašujem, kaj je iliberalna demokracija, iliberalna demokracija je demokracija. Nedemokratičen in protidemokratičen zgodovini večino svojega nastopa je bil liberalizem. Tako imenovana liberalna demokracija je bila hladnovojni ideološki konstrukt in moment v stoletni liberalistični vojni proti demokraciji. Na Zahodu je bila integralni element ustvarjanja protisocialistične ali vsaj nesocialistične levice, se pravi usklajevanja levice z vladajočim liberalističnim sistemom. Na vzhodu in na svetovnem jugu pa je bil njen cilj razrušiti neliberalistične sisteme. Kot je rekel von Hayek v podporu Pinochetu, bolje liberalistična diktatura kot neliberalistična demokracija. Po hladni vojni je prišlo do liberalizacije političnih elit in konsolidacije liberalizma na oblasti. Vlada liberalistični center, ki je inkluzivistično zajel vse leve in desne etablirane stranke, kar ni prestalo na liberalistični konsens, pa je ekskluzivistično izobčil kot skrajno desnico ali skrajno levico, kot iliberalizem, populizem, avtoritarizem. Te stigmatizirane pojave za vse pogostejšo kriminalizacijo izloča iz politike. Demokracija kot oblika vladavine je vladavina ljudstva. Država, v kateri je ljudstvo suverena pa je tudi država. Ta preprosta opredelitev je postala nemišljiva. Liberalistični ideološki aparat je dekonstruiral, stigmatiziral, diskvalificiral ali neutraliziral nosilne pojme demokratične politične teorije, ljudstvo, suverenost, državo in nacijo. Za liberalizem je demokracija način življenja, ne pa oblika vladavine, ne politični sistem. Zato nam kot nadomestek za vladavino ljudstva ponuja vse mogoče, pravice manjšin, promocijo raznih identitetnih skupin, zaščito imigrantov, ne pa zaustavitev produkcije migrantov, evropske vrednote, podporo nacizmu, državne udare in imperialistične vojne. Ko demokracija preneha biti oblika vladavine, jo vladajoči, ki vladajo v njenem imenu, zvedajo na politično tehnologijo. Pri tehnologiji vzpostavitve oblasti so ključne volitve. Za nami je dobro stoletje iznajdevanja in izpopolnjevanja sredstev in metod za vplivanje na volitve.
Zdaj, lahko pustimo v strani goljofije, stiskanjem, razpošiljanjem, štetjem glasovnic, elektronsko glasovanje in podobno. Gre za to, da denar, strankarske aparate notnega političnega centra, mediji, strokovnjaki za trženje in manipuliranje javnega mnenja ter nevladne organizacije oblikujejo in usmerjajo izbiro volivcev. Manj viden je aparat pred volitev. Mehanizmi, s katerimi obstoječa oblast določi, koga sploh lahko volimo. Zdaj, kdo lahko kandidira. Vse izrazitejši pa je tretji moment obdelava rezultatov volitev. Če volivci ne volijo po pričakovanjih vladajočih, za kar je vse manj možnosti, se volitve anulirajo ali pa se s povolilno kombinatoriko sestavi sprejemljivo vlado. Tako so volitve v Romuniji razveljavili, v Franciji, Avstriji, na Poljskem še kje vlade stranke, ki so na volitvah izgubile. V Moldaviji predsednice niso izvolili prebivalci te države, ampak evropska emigracija v pomoči bruseljske centrale. Neizvoljena oblast Evropske unije ima sredstva, kot je rekla gospa von der Leyen, za discipliniranje problematičnih voditeljev. To je rekla po izvolitvi Melonijeve v Italiji in so jo Melonijevo lepo pokorili. Zdaj še bolj, pustimo to. Če ta sredstva ne delujejo, pride na vrsto sprememba režima. Kričeč primer je Gruzija. Zelo si prizadevajo tudi na Madžarskem in Slovaškem, spet rovarijo v Belorusiji. Pripravljajo se na volitve na Češkem. V igri so končno tudi atentati. Poskusi uboja slovaškega predsednika in kandidata za ameriškega predsednika. Slovenski diplomat, poudarjen diplomat, je izjavil, da grožnja demokraciji ni atentat na Trumpa, ampak Trump. Volitve so bile iz mehanizma za konstituiranje oblasti konvertirane v sredstvo za ohranjanje in krepitev obstoječe oblasti. Rezultat dekonstrukcije volitev je demontaža predstavniškega sistema. Ker je moderna demokracija predstavniška demokracija, gre za demontažo demokracije. Izničenje ljudskega predstavništva je eden od nosilnih stebrov fašizma. Pri redukciji demokracije na tehnologijo delovanja oblasti gre v veliki meri za parlamentarne procedure, za vzvode nadnacionalnih centrov moči in za instrumentarij za kooptacijo civilne družbe. Parlamenti so legalistično hipertrofirana eksekutiva eksekutivne oblasti, ki ima zakonodajno moč. Kolikor imajo neodvisnosti, so prostor za kupčevanje med strankarskimi oligarhijami. Sicer pa so glasna deska liberalistične ideologije, ki so včasih uspe prikazati za pluralistično z manjšimi kulturnimi vojnami na trdni in nevprašljivi podlagi temeljnega liberalističnega konsenza. Svetli trenutki današnjega parlamentarizma so počastitev nacističnega veterana v kanadskem parlamentu, neizčrpni aplavzi izraelskemu vojnemu zločinstvu v ameriškem, rusofobični spadi in idiotizmi v evropskem, ter klanjanje ukrajinskemu diktatorju in uzurpatorju v nacionalnih parlamentih v Evropi. Zadnja skrb evropskih oblastnikov so interesi podolžnega prebivalstva. Prav tako jim ni mar za interese lastne države. Nacionalne politične elite delujejo proti nacionalnim interesom v imenu namišljene skupne evropske politike, neizvoljeni evrokrati pa potem ne delujejo v interesu Evrope. Deloma delujejo v svojem osebnem in korporativnem interesu, se pravi interesu krepitve svojega položaja in moči. Pod covidnim režimom je recimo elita oblasti preizkusila vrsto ukrepov za nadzor nad prebivalstvom in njegovo podrejanje. Segmentiranje in atomiziranje populacije, izolacijo in omejitev gibanja, trganje družbenih vezi, depolitizacijo javnih zadev, upeljavo ritualov izkazovanja konformnosti in mobilizacije sovraštva proti nepokornim, ustvarjanje enoumija. Vladanje s pomočjo ustraševanja in izrednih razmer se nadaljuje z vojno proti Rusiji. Ta je na eni strani vzvod za vsiljevanje cenzure, dušenje svobode tiska in govora in vsiljevanje še večjega enoumija, za normalizacijo laganja in stopnjevanja kognitivne vojne proti prebivalstvu. Na drugi strani je ta vojna vzvod za koncentracijo oblasti v EU-jevskem nadnacionalnem neizvoljenem centru moči. Konstitutivne države se izgubile ali izgubljajo finančno, fiskalno, zunanje politično, obrambno, energetsko, prehrambeno in zdravstveno suverenost. Ob deindustrializaciji se še delujoči segmenti ekonomije militarizirajo, kar je ostalo od socialne države in socialne varnosti pospešeno razgrajujejo. Sicer se evropska politična elita oblasti popolnoma podredila dosedanji
ameriških, ki pa je samo podrejena nacionalnim in nadnacionalnim velikim ekonomskim interesom. Če gledamo na slovensko politično elito, je ta podrejena EU-jevski politični eliti, ki je podrejena ameriški politični eliti, ki je podrejena nadpolitični ekonomski moči. Pri čemer je še dodatno podrejena lokalnim, evropskim, ameriškim in globalnim velikim ekonomskim interesom, kolikor delujejo mimo utečenih ameriških in EU-jevskih političnih kanalov odločanja. Neodvisna je samo od lastnih državljanov, od ljudstva, ki je formalno gledano volilo, da bi služila pluralizmu neizvoljenih tujih centrov moči. Ostane še civilna družba, ki ni več strukturno nasprotje, oziroma vse manj strukturno nasprotje državne sfere, temveč vse bolj parapolitično dopolnilo strankarske politike in kadrovski rezervoar, v katerem tuje vlade in vladne službe, neizvoljeni centri politične moči in globalne korporacije rekrutirajo plačance za svoje mahinacije. Ključni elementi te vladavine so izključitev in podreditev ljudstva, demontaža države kot javne oblasti in nacionalne suverenosti, močna tehnokratska nota, servisiranje velikih ekonomskih interesov in omogočanje korporacijam neoviranega izkoriščanja podložnega prebivalstva in naravnih virov, se pravi svoboda, vse bolj absolutna svoboda ekonomske moči, militarizem in vojne, enoumje, represija in vladavina laži, nadomeščanje zakonov s pravili in vladanje s pomočjo izrednih razmer in kaosa, razvrednotenje človeškega življenja in dehumanizacija, ki gre do konca, od trgovanja z ljudmi, vse bolj z otroki in s človeškimi organi, prek medicinskih eksperimentov do genocida. In ekscesi individualne svobode in uživanja znotraj meja liberalistične diktature. Ta tip vladavine je še najbližji fašizmu. Po mojem izraku bi pojem sami mogoče ne bil fašizem 2.0 ali preprosto eurofašizem. Hvala lepa. Zdaj, če v knjigi, spet referiram na nek način na knjigo, pravzaprav bonapartizem, kot ga je Tomaž Mastnak analiziral, na nek način absolutno zatre revolucionarni in emancipatorni duh, ki se z revolucijo rodi, če se zgodi zmaga buržoazije nad politiko in končno tudi popoln poraz revolucije. Potem je vprašanje, ki ga v svojem poglavju načenja Mert Komel, in sicer tako, da na nek način sledi Hegelu, Marxu in Hannah Arendt, vprašanje, kakšno formo vladavine bi moderna država morala imeti, skratka, če je nima, da bi garantirala trajnost svobode enakosti po revoluciji. In se pri tem sklicuje, potem analizira Pariško komuno in Piratsko republiko, kar je zelo zanimiv eksperiment miselni. In zdaj me zanima, kaj v navezavi na to temo poveš lahko danes. Ja, najprej hvala, celo trojna hvala prvič za povabilo k projektu, drugič na okroglo mizo, kjer sem prvič skonceptualiziral ta paper in tretjič za pisanje v ta zbornik. Četrta hvala, ki je bila na mestu, pravzaprav samo vračam zahvalo, ki si je ti povedala, da smo lahko tukaj danes zbrali, da obeležimo izid te knjige. Zdaj, glede mojega prispevka in tega, kaj bi lahko glede na današnjo situacijo rekel, moram vseeno 2-3 korake tukaj obnoviti, ki se mi zdijo bistveni. Prvi je ta, da me je od celotne teorije, politične teorije Hannah Arendt vedno najbolj intrigiral ta moment, da je ves čas poskušala pokazati, in to v ostrem nasprotju s celotno politično tradicijo, tako teorije kot prakse Evrope in Zahoda nasploh, da politika ni stvar vladanja, da njen posel ni vladanja. In kar se
miselnih eksperimentov tiče, je to, me se zdi, strašansko težko misliti znotraj teoretskih okvirov tradicije, še zlasti politološke tradicije, ki si jemlje Machiavellija za svojega utemeljitvenega očeta, človeka, ki je svojim princom, ki so ga imeli evropski in kasneje svetovni voditelji, češ priročno vedno na nočni marci, kot zgleden primer tega, kaj je političen posel, če ga razumemo seveda kot posel vladanja. Zdaj, ko poskuša Hannah Arendt misliti ta problem, se pravi, kako si zamišljati politiko ne v kategorijah vladanja, vzame med drugim en zelo bizarni citat, ki je tudi mene zaintrigiral toliko, da sem šel gledati ne samo slovenski prevod tega teksta, ampak tudi grški original. Gre namreč za citat iz Herodotovih zgodb ali zgodovine, kakor vam ljubše. In sicer je stvar še toliko bolj bizarna, ker je citat vzet iz konteksta tega, da se druščina zbrana okoli Dareja, ki strmoglavijo pač lažnega medijskega vladarja in vzpostavijo prvo perzijsko državo, da se v tej debati pojavi vprašanje, katera forma vladavine je najboljša. In tam Herodot obnovi, tako rekoč, zelo grško, hitro vidiš, da gre za pač tipičen orientalizem, kjer se na neko perzijsko skupino veljakov projecira pač zelo grška dilema. To je pač vprašanje tega, imamo zdaj, ukinili smo prejšnjo državo, zdaj imamo možnost postaviti novo, in katero zdaj formo bomo spostavili in se zvrstijo pač vsi trije regularni kandidati, s katerimi smo vsi imeli opravka tega zbornika, monarhija, aristokracija pa demokracija, vladavina enega, malo številnih ali pa mnogih. Najde pa se en človek v tej druščini, Darejevi, ki pravi, jaz nočem niti vladati, niti vladan biti. In Hannah Arendt to ekstrapolira kot političen princip tega, kar Aristotel v svoji politiki imenuje politeja. Zdaj, zanimivost te politeje, še enega grškega termina, ki je tako padel po zabor, pa se ga mizinterpretira, prevaja v različne oblike, je njegova usoda verjetno izginotje rabe tega termina je verjetno povezana s tem, da se je Platonovo državo, ki jo poznamo kot državo, v prevodu v angleških, armeških prevodih The Republic, naprimer, v slovenskem prevodu država, da gre, pozabljajo se, da v originalu gre za politejo, in da to ne pomeni niti državo, niti republiko, niti kaj podobnega, ampak pomeni preprosto eno izmed treh možnih form vladavine, za katero Aristotel poudarja aberacija te forme vladavine, tako kot monarhija lahko degenerira v tiranijo, tako kot aristokracija lahko degenerira v oligarhijo, lahko politeja degenerira v demokracijo. Zakaj? Zato, ker se mu pridruži temu principu, temu tipu vladavine, se pridruži nek moment vladanja, ki ni v skupnem interesu, pač pa v partikularnem interesu neke skupine ljudi. In to je bolj ali manj, če zdaj preskočim par tažnih let, 1500 let, kjer samo Hannah Arendt recimo tam komentira, da je kako presenetljivo, da se ni pojavila praktično nobena forma vladavine, ampak samo mešane oblike tega že videnega, mogoče da pozablja tam, kako bi rekel, kolegialno korrigiram, pozablja pa povedati na tanko to, da izgubi se politeja, kot distinktivna forma vladavine, ki se pojavi samo redkokrat v zgodovini. Hannah Arendt v svoji knjigi o revoluciji, recimo tam omenja so se te populere, ki so se pojavile tekom francoske revolucije, ki so za njo predstavljali to kvintesenco revolucionarnega duha, kjer je francoska pariška buržoazija si tako rekoč se ni podvrgla, ni hotela niti vladana biti, pač pa se je podvrgla nekim zelo aktivnim političnim debatam, nekom političnem delovanju, ki je šel v smeri nekega skupnega dobrega. Marx je recimo lahko podoben princip politične analize najdemo v Marxovi analizi Pariške komune, sicer kratkotrajne, pa par mesecev skupaj, pa vendarle, kjer so člani komune poskušali vendarle vzpostaviti nek režim, neko vladavino, ki je bila zelo blizu tega principa niti vladati, niti vladan biti, in k temu sem dodal jaz
ustanovitev Piratsko republiko iz leta 1706 do 15 je trajalo, se pravi predvsem dlje od Pariške komune, pa so vse te populare. In presenetljivo, da ni večkrat bila izpostavljena v zgodovini politoloških obravnav kot zgleden primer tega, kaj pomeni politični eksperiment, ki poskuša vzpostaviti neko vladavino, v kateri ne gre za vladanje in gre vse prej kot to za očiten upor proti utečenim principom vladanja. Zdaj, Piratska komuna na to bi terjal svojski komentar z vsemi, rekel, previdnostnimi opombami, gre vendarle za zelo, kako bi rekel, kontroverzen režim, ki se je vzpostavil na mejah predvsem dveh velikih imperijev tistega časa, angleškega in španskega, in katerega političen princip, tako rečem, izhajajo iz preproste prakse, kako je bila v veljavi takrat na angleških in španskih ladjah, to je, da se na teh ladjah reproduciral monarhični princip iz njihovih domorodnih držav in da je pač kapitan na ladji imel enako monarhično moč nad svojo posadko, če ne se še celo večjo, kot jo je imel kralj nad svojimi podaniki. In natanko to je tisto, kar si zelo jasni pirati z Nassauva niso hoteli reproducirati na svojih ladjah, pač pa so hoče eksperimentirali z različnimi oblikami in poskušali izpostaviti, kar se da danes bi rekli demokratično obliko, bi temu preprosto rekel, pač politično obliko vladanja in to potem iz ladij prenesli tudi na pesek, na plaže tistega malega mesteca na otoku Providence v Bahamih današnjih. To je nakratko zdaj obnovljena vsebina z vsemi koncepti, ki bi jih potreboval danes, da izpostavim 2-3 poante, ki se mi zdijo ključne glede na današnjo situacijo. Eno zadeva pač notranje politične razmerje vseh držav, kjer imamo opravka z različnimi novimi verzijami starega bonapartizma, pa da so to janšizmi, trumpizmi, urbanizmi ali kaj drugega. Drugo pa je poanta, ki zadeva meddržavna razmerja, pač razmerja med državami, znotraj katerih pač velja neka drugačna pravila igre kot znotraj državnih razmerij. Zdaj, eden izmed načinov, kako bi lahko mislili debakle današnjega časa skozi te kategorije, kako misliti politiko kot nekaj, kar ni stvar posla vladanja in kar poskuša vzdrževati princip niti vladati biti, za razliko od utečenih demokratičnih procedur, kako jih je Tomaž opisal, kot to izmenjevanje različnih strank, ki nam izmenično vladajo, češ kot naši reprezentanti, kjer se samo določeni deleži populacije zastopani preko svojih strank, potem izmenično na četrtletja izmenjujejo ta posel vladanja, ki ga potem bodi si trpimo, bodi si uživamo, večinoma bolj, mi zdi v zadnjih 10-20 letih trpimo, tako drugače. In da znotraj tega, da v bistvu se pozablja na najbolj tiste elementarne, na videz zelo preproste forme političnega delovanja, ki so nam omogočene in garantirane pod koncu z ustavo, ampak za katere nekako presenetljivo se nam ne zdi vredno jih prakticirati, ker nimajo dovolj moči, da bi karkoli dejansko spremenile. In to je, mislim, da bistveno vezano na neko spremembo paradigme, kjer zopet, da ne predolg, ampak za krščansko predvsem paradigmo, kjer poudarek ne gre več, tako kot v stari Grčiji, na kolektivnem ali skupinskem delovanju, ampak na individualne dejanja tega levnega posameznika, se nam kot da zdi, da zato, ker sami ne moramo nič narediti v teh razmerah, da ni vredno niti poskušati to z drugimi početi. In ta debakel, ta inercija političnega delovanja se mi zdi, da se morda v današnjih razmerah, ko so v različnih državah, ko so sami pogoji za to, kar sami ne prakticiramo, ogroženi, da mogoče nas spodbujajo k neke aktivaciji in participaciji, ki je bila poprej nezamisljiva. V mislih imam seveda izjemno volilno udeležbo v Nemčiji prejšnjih volitvah, kjer je bilo presenetljivo na tako to, kakšen delež populacije se aktiviral pri nečem tako banalnem, kot je ta četveroletni ritual demokracije. Druga poanta, ki zadeva mednarodno politiko, pa je zelo preprosto izhajam iz
Tocquevilleve pripombe iz svoje analize demokracije v Ameriki, ne, da so Združene države uspele vzpostaviti kontradiktoren, pa vendarle zaradi tega nič manj efikasen način forma politične vladavine, ki je navznoter urejena demokratično, navzven pa monarhično. Ne. Kar pomeni, da je navznoter so Združene države Amerike federalne ureditve pač razparcelirane v eno serijo, pač razdrobljene na eno serijo manjših in vse manjših demokratičnih inštitucij, navzven pa centraliziranje po monarhičnem principu, ki ga pooseblja pač predsednik Združenih držav, iz nekega zelo pragmatičnega razloga, ki so ga uvideli praktično vsi klasiki politične teorije, in to je, da države, ko nastopajo druge proti drugi, ne, seveda nastopajo enotno z tem monarhičnim principom, zato ker med državami ne more biti demokracija. Pač pa samo vlada ta ultimativni zakon, ki se mu pač reče vojna. In da naša situacija se zdi, da tako situacijo potrjuje, pri čemer se seveda vedno znova pozablja, da to je bilo morda res vse do konca napoleonskih vojn, ampak da vsaj po drugi svetovni vojni dalje, ko se vzpostavi Društvo narodov, danes Združeni narodi, ki ravno poosebljajo to inštitucijo, ki poskuša vpeljati demokratičen ali političen princip v mednarodne odnose, kar je bilo poprej nezamisljivo onkraj vprašanja vojnih koalicij in podobnega. Evo, na to dvoje bi rekel, da v današnjih razmerih treba staviti in bolj, kot da bi to hotel zdaj tukaj elaborirati, tako dajem na mizo za razpravo. Hvala. Hvala, Mirt. Vse bolj mi roji po glavi ta nemoč, enakost v nemoči, ki na nek način se zrcali v vseh teh intervencijah prvih treh. In Dušan Rebolj v svojem poglavju dejansko načenja še neko zelo pomembno sodobno temo, ki definitivno v enakosti nemočnih, skratka, teh, ki so powerless, ne, ali imajo kakšno moč, ne, se postavlja vprašanje, ki je zelo pomembna, in sicer vprašanje individualnega poguma, vloge individualnega poguma v sodobni demokratični teoriji, še posebej v okviru neorepublikanizma. In tako kot sem jaz tvoj tekst brala, ne, se mi zdi zelo pomembno, da si sugeriral predvsem naslednje, da namreč pogumni ljudje niso pogumni značaji in da ne delujejo v nekem praznem prostoru, ne, ampak da so njihova dejanja vedno pogumna v nekih specifičnih okoliščinah in da je pač pogum dejanje, ki je povezano s človeškim potencialom, ki ga ljudje dejansko imamo, to je potencialom za delovanje. Skratka, in s tem na nek način vnaša v še tako na videz predvidljivo situacijo lahko element nepredvidljivega, in to je tudi tisto dragoceno. Nekaj, kar lahko je dvojnega karakterja, ampak je lahko dragoceno znotraj neke oblike politične organizacije. Tako da se postavlja vprašanje, kakšno vlogo pa lahko igra pogum v nekih, recimo temu, temnih časih danes, ne, in kaj so recimo meje tega poguma. Ja, hvala. Še enkrat hvala, Vlasta, za vabilo na sodelovanje v tem projektu, pa tudi za tole okroglo mizo. Tako, se pravi, tema poguma v republikanizmu je tema, ki sem si jo jaz zbral za svoj v bistvu doktorat iz politične teorije. In zakaj sem si to temo zbral? Tako, preden sem jaz začel študirati za ta doktorat, sem bil dolga leta prevajalec. In sicer seveda prevajalec svobodnjak, drugih prevajalcev na tem svetu ni več. Kot svobodnjak si nenehno izpostavljen tem radostnim nihanjem svobodnega trga, ne?
In si zelo hitro si soočen z situacijo, da si v bistvu prepuščen ne samo na milost in nemilostnemu trgu, ampak tudi recimo dobri volji svojega naročnika, delodajalca in tako naprej, in da razen pravzaprav svetosti pogodbe, kolikor ta svetost še obstaja, nimaš nobene druge zaščite. Istočasno si socialno popolnoma izoliran od drugih ljudi, ki se pač ukvarjajo z istim poklicom ali pa se s njimi poznaš, ampak si avtomatično že po naravi tega poklica postavljen v položaj recimo konkurenta, tako da do pač neke solidarnosti ne pride. Ne? Ampak potem začneš v bistvu razmišljati, kako bi ti lahko z temi svojimi kolegi dosegel kakšen premik v smislu kakšnega organiziranja, nečesa podobnega sindikalizmu in vidiš, da ta prave pripravljenosti ni in da vedno je razlaga, zakaj te pripravljenosti ni, nekako ima tak format, ne, sej bi, ampak sej vidiš, v bistvu kakšne so okoliščine, ne morem, strah me je za zaslužek, imam otroke, kakorkoli. No in v bistvu se soočiš s to temo poguma. In s tem, koliko bi bil nujno potreben in s tem, kako v bistvu poguma danes ni, zato ker so v bistvu naša delovna, politična in druga okolja konfigurirana na ta način, da se ti drzno delovanje ne splača. Ne? Pustimo zdaj primer, kakšno ne vem, indoktrinacijo, ideologijo in tako naprej, enostavno naša okolja imajo tako strukturo, da se ne splača tvegati, zato ker boš po vsej verjetnosti obsojen na neuspeh. No in zaradi tega, zaradi v bistvu perečosti tega uvida sem rekel, dajmo mi malo na novo razmisliti o pogumu v politiki, zdaj zakaj na novo? Zaradi tega, ker republikanska teorija, se pravi, dajmo reči tista politična teorija, ki se nekako vleče nekje od Aristotela pa do Rousseauja na eni strani, pa na drugi strani recimo od Cicera, pa preko Machiavellija, pa preko recimo angleških pa ameriških revolucionarjev. Ne. Ta tradicija je včasih zelo poudarjala pogum, ampak od razsvetljenstva naprej pa nekako ne. In zakaj ne? Zaradi tega, ker je prišel liberalizem, ki je začel razmišljati, kako v bistvu mora biti cilj politike ne zdaj skupaj odločiti, kaj bomo v tem svetu naredili, ampak da mora biti v centru posameznik, ki mu mora biti omogočena čim večji prostor neke individualne izbire, tudi za ceno nekega skupnega političnega udejstvovanja in tako naprej. In sploh, da recimo življenje v velikih, kompliciranih, raznovrstnih družbah, ki temeljijo na ekonomiji, v glavnem, ne, da pravzaprav pogum je ene vrste škodljiva stvar, ne, zato ker te lahko sil v neko, kako bi rekel, neusklajeno, vase zaverovano, impulzivno delovanje, ki ni najbolj naklonjeno življenju v takih državah. Ne? Se pravi, od razsvetljenstva naprej se na kakšen pameten način v politični teoriji o pogumu ne govori. In ste rekel, dobro, kaj danes pomeni razmišljati o pogumu? No in potem grem v članku, če ga boste brali, v bistvu vidite, da je treba, preden se sploh začnemo ukvarjati z vprašanjem poguma, nasloviti cel kup stvari, ki so pač nove, ne, in s katerimi se niso ukvarjali doslejšnji pisci o pogumu. Recimo v prvi vrsti to, da nam socialna psihologija pravi, da v resnici teh grških vrlin nekako ni, ne obstajajo, ljudje niso vrli v takem smislu, kot so si to Grki predstavljali, ali pa tudi Rimljani, da smo bolj vrli v tem smislu, kot si je to Machiavelli predstavljal, ne. Se pravi, da je vrlina pravzaprav stvar neke spretnosti, ne toliko predanosti kakšnim moralnim načelom in tako naprej, ne, da je to pravzaprav, da gre za to, da si ti vešči delovalec v tem okolju, na katerega se spoznaš, in v okviru tega okolja, če si republikanc, seveda, če te te ideali vodijo, se pravi, skrbiš za dvoje, ne, da kot država navzven ne boš izpostavljen okupaciji, pa navznoter kot ljudstvo ne boš izpostavljen tiraniji. Sprav, to je v republikanski tradiciji nekak naloga poguma. No in dobro, zdaj pa, da se malo odmaknem od tega, o čemer pišem v članku, ne, vidim, danes smo že slišali, kar nekajkrat so bili našteti razlogi, zakaj je danes politično delovanje se zdi nekako brezperspektivno. Ne. In zakaj se nam zdi
perspektivno. Zdaj, največja kriza današnje politike in očitno je tako, ker o tem se strinjajo čist vsi od iliberalnih demokratov pa do, ne vem, največjih evrokratov na svetu. Se pravi, vsem se nam zdi, ne, razen mogoče evrokratov, njim se to najbrž ne zdi tak pač velik problem. Ampak recimo, če vzamemo, ne vem, pač ameriške pa evropske desne populiste, pa ameriško pa evropsko levico, pa do neke mere tudi v bistvu intelektualno zaledje trenutne v bistvu Trumpove administracije. V čem je največji problem? V tem, da današnji sistemi so v bistvu oligarhije. Zdaj, čar je v podrobnostih, ne? Za desne populiste je v bistvu oligarhija tisto, čemu oni pravijo recimo globalizem, tehnokracija in tako naprej. Za levico je oligarhija v bistvu tudi nekaj tazga, ampak večji problem se jim zdi recimo kapital, ne? Se pravi, v bistvu se pritožujejo nad plutokracijo, ne? Posebej zanimivo, tle je pa, kot sem rekel, intelektualno zaledje trenutne Trumpove administracije, se pravi, ljudje, ki jih berejo milijarderji, ki podpirajo Trumpa, predvsem Curtis Yarvin. Ne? Curtis Yarvin pravi tako, ne? Danes imamo oligarhijo, ampak zakaj je to slabo? Zato, ker oligarhije so strašno neučinkovite, rabimo monarha spet. Rabimo v bistvu države, ki bojo strukturirane v grobem tako, kot so strukturirani tehnološki start-upi in se pravi, kompletna komanda od vzgori navzdol, brez vpletanja birokracije, zelo močno vladanje in zdaj, kaj je tle cilj? Zelo močna država, ki vzdržuje javni red in mir in znotraj te države, ki so pa ljudje, ki so v okviru svojih premoženjskih sposobnosti povsem prepuščeni svobodni izbiri. Lahko delaš kar češ, vključno s tem, da če nimaš nič, po domač povedan, crkneš v dlakoke. Zato recimo je v bistvu ta oblika monarhije, ki si jo predstavljajo te neomonarhi, ne, zaradi tega elementa prepuščenosti samo sebi, pa precejšnji negativni svobodi znotraj tega zelo avtoritarnega sistema, je zelo povšeči sodobnim libertarcem. Ne? No, zdaj, kaj vse to pomeni? To pomeni, da so si vsi so si nekako edini, da danes v bistvu možnosti za neko pristno politično delovanje, ljudsko, te možnosti so bolj ali manj izpraznjene, samo da se nekaterim se zdi to celo dobro. Ne? In zdaj, kaj lahko iz tega potegnemo za stvar poguma? Je to, kar smo že povedali, ne? Da po eni strani je pogum nujno potreben, na drugi strani ga bo pa zelo težko najti, zaradi tega, ker je, kot sem rekel, celo področje političnega delovanja konfigurirano na ta način, da bojo te ljudske pobude v veliki meri, mislim, da so pravzaprav že takoj, ko si jih zmisliš na nek način, obsojene na neuspeh. In zdaj, kaj pametnega tukaj povedati, ne? Zdaj, za republikance je bilo, se pravi, najhujše politično zlo, kar se ti lahko zgodi, je izpostavljenost v bistvu tuji samovolji. In zdaj, če ni možnosti za preko neke primerne institucionalizacije družbenega konflikta doseči politično okolje, kjer ljudje največkrat ne bodo izpostavljeni tuji samovolji, ampak bomo imeli v bistvu na tak ali pa drugačen način precej obsežen sistem dominacije, ja, potem bomo, zdaj, če se ne bomo drugače organizirali, če zato ne bomo našli nekih možnosti, bomo v veliki večini prepuščeni samim sebi in tukaj edino, kar nam bo preostalo, bo v bistvu individualni pogum, ki bo sicer tragičen, zato ker bo v bistvu pomenil samo dostojanstveno preživljanje precej klavrnih življenjskih dob. Alternativa temu pa bo
tista vrsta poguma, ki ti omogoča v življenju tvegati in drugim z neko mero zaupanja prideti nasproti v okviru političnega angažmaja, čeprav je zelo velika možnost, da bo tvoje zaupanje izdano. Hvala. No, na nek način smo sklenili zdaj to rundo. Jaz bi zdaj še prosila na obeh straneh, drage kolege, če imate kakšno referenco oziroma kakšen komentar na to, kar ste slišali od ostalih. Ali kakšno misel, ne, ki je lahko tudi nekritična. Ok, mogoče bi jaz si privoščil eno vprašanje Tomažu. Ja. In sicer, ko sem poslušal tvoj nastop, sem pomislil, ali je tvoje mnenje to, da je pravzaprav desnica danes edina demokratična sila, edina, ki demokracijo in njene predpostavke še resno jemlje. Zelo zanimivo vprašanje. Mislim, tle nasplošno bo zelo težko odgovoriti na to vprašanje. Če bi odgovoril nasplošno, bi se nagibal pri trdilnem odgovoru. Ne? Zdaj, eden od elementov, ki si jaz omenil v tem svoji kratke ekspozeju, je bil ta proces, ki je trajal od konca druge svetovne vojne dalje, ki sta ga sprožili najprej MI6 v Angliji, potem CIA v Ameriki, ki je imel namen obdelati levico. Ker po drugi svetovni vojni je bila levica v Evropi, v zahodnem svetu, v Evropi bolj kot v Ameriki, tudi v Ameriki še, dost močna, ne nazadnje zato, ker je odpor proti nacizmu bil bolj ali manj v rokah komunistov in socialistov. Se pravi veliko ljudsko podporo. In glede na moč levice takrat je bilo pač levico ne mogoče preprosto ukiniti ali izbrisati, zato se je sklenil obdelati. Skratka, začel se ta dolg proces kompatibilizacije vladajočim sistemom. In mislim, da rezultate tega žalimo danes. Levica je politično, ideološko, moralno je bankrotirala, po moje. Eden od najslabših vidikov tega bankrota je, da danes kot levica nastopa liberalizem, ki je znotraj liberalizma si imel pozicije, ki sem lahko rekel levo-liberalne, pa bolj konzervativno-liberalne in tako naprej, ampak liberalizem v bistvu nikoli ni bil levica. Levica v zadnjih 200 letih, ali pa francoske revolucije, je bila sila, ki jo je in bila so stremenja, ki jih je povzel socializem, pa delno od komunizma, od začetka 19. stoletja dalje. Ta levica je izginila. Tega več, ne? Desnica, ja. Ja, mislim, jaz razumem tvojo kritiko kot kritiko levice, ki se je liberalizirala, ne? Ki se je stopila z liberalizmom, ampak je desnico sploh kdaj bilo treba na ta način obdelati, se je vaš čas bila v spregi s kapitalom in še danes je. Ne? Danes je to, mislim, eklatantno, transparentno, ko se po Beli hiši sprehaja najbogatejši človek na svetu in je dobil direkten nadzor z nekim odlokom, seveda, nad javnimi financami, ne? In nad tako rekoč vsemi javnimi institucijami v ZDA. Tle sta dva momenta. En je vprašanje desnice, drugo vprašanje milijarderjev v politiki. Dajmo s tem drugim začeti. Ta proces se je začel spet nekje na koncu 19. stoletja, začetku 20. recimo Veblen opozarja na ravno ta pomen, da se kapitalizem izdaja tisti svoj naboj nekega demokratičnega industrializma in se korporativizira. In pravi, ti posebni ekonomski interesi začenjajo obvladovati družbo in politiko. Do ključnega obrata po moje prišlo med drugo svetovno vojno, med tako imenovano industrijsko mobilizacijo v Združenih državah, ko so veliki ekonomski interesi prevzeli kontrolo nad političnimi kanali odločanja. In to, kar se dogaja danes, to, da je Elon Musk, pa da so
podobni tipi na položajih, na kakršnih so, je enostavno kontinuiteta stanja, ki vlada bolj ali manj ustaljeno od druge svetovne vojne dalje. Skratka, karkoli že Trump dela, v mnogih pogledih mislim, da spreminja obstoječe razmere, bomo videli, kaj se zgodi sicer, v tem pogledu jih ne, v tem pogledu kvečemo krepi kontinuiteto ekonomske kontrole nad političnimi kanali odločanja oziroma krepi svobodo ekonomske moči na škodo, rečemo temu, demokratične politične ureditve. Desnica sama je bila izuzeta to vrstni kompatibilizaciji pogojni, ker je pač bila jasno podpora sistema. Na desnici so zopet različne struje. Če po desnico štejemo fašiste in naciste, ti so bili eliminirani, vsaj na vojaškem planu. Ne? Ta desnica, ki je ostala, je bila bolj ali manj konzervativna desnica. Ne? In ta desnica je vedno bolj soočena po mojem, s procesom, ki mu lahko rečemo, ki je glavni način delovanja vladajočega politično-ekonomskega modela, to je sistem tako imenovane ustvarjalne destrukcije, ali pa, kot bi ti rekel, revolucionarnega delovanja. Ne? In zato desnica, ki je ostala zvesta neki konzervativni usmeritvi, temu, da se ne sme trgati vezi med generacijami, da je treba neke razlike znotraj družbe ohranjati, družinske vrednote, patriotizem, tako naprej. Ne? Skratka, te vrednote, kakor so, prihajajo vse bolj v konflikt z revolucionarno ustvarjalno destrukcijo, ki smo jo danes pričali. Tako, da je po moje interesantno, da levica začenja prevzemati vlogo oziroma pozicijo kritike sistema oziroma kritike vladajočega modela, od katerega je bila levica bolj ali manj usrkana, absorbirana. Zelo nasplošno. Če bi pa hteli kaj pametnega reči, bi moral pa v detalji. Izvoli. Glede na to, da tebe nismo slišali tvojega prispevka, meni je zato vprašanje. In sicer, jaz se spomnim, da so imela takrat debato, mislim, članek jemlje v spredje pač koncept krize, ne? Zelo tudi, ko rekel, zeitgeistovsko seveda markiran z obdobjem pandemije, pa vendar tudi takrat z tistim prvim Trumpovim mandatom, ker spomnim, ko so to debatirala, da si imela pač to tezo, da bo Trump odličen preizkus, ne, kot posebljenje neke krize, ne, zdržljivosti ameriškega političnega sistema. Pričem je mogoče ena izmed najbolj očitnih stvari, ki so se spremenile od takrat do zdaj ta, ne, da so krize včasih delovale kot izjeme na regularno delovanje sistema, kjer so se sistemi tako drugače pač preoblikovali, prilagodili, amortizirali in vrnili v utečene tire. Za danes se pa zdi, da živimo že res v permanentni krizi ali v krizi kot političnem režimu in da je Trump dobesedno posebljenje tega, skratka, posebljenje vladavine krize. No, to je bilo moje vprašanje za te. Jaz sem se pač posvetila dejansko temu, kako pravzaprav sam pojem krize postaje nesmisel v sodobnosti, zaradi tega, ker ne ustreza več svoji definiciji. Ne? Mislim, ker kriza je dejansko nek prelom, ki pač sugerira, da se bo potem skratka zadeva na nek način spremenila. Skratka, kriza je situacija, kjer gre na slabše ali pa na boljše potem, zelo preprosto rečeno. Ne? In s tem, ko moja hipoteza je pač podobno kot sicer avtorica, ki sem jo z veseljem prebrala, Janet Reutemann, ki se je s tem ukvarjala, mislim, da ti jo poznaš. Osebno tudi se jaz sem si tudi zapisovala z njo. Pač trdim, da je kriza postala način vladanja. Skratka, politika krize kot način vladanja je dejansko tak, da
omogoči nenehno, skratka, v bistvu spodkopava vsako demokracijo, zaradi tega, ker znotraj politike krize, znotraj sistema, ki perpetuira to nenehno krizo, ki je še podvržena akceleraciji, torej nekemu pospeševanju, skratka ti presledki med normalnostjo in krizo so vse krajši, tako da kriza postaja nova normalnost in nenormalna situacija. V resnici gre za proizvodnjo sistema, v katerem normalna situacija postane kriza. To je ta paradoks in zato sam sistem nenehno pospešuje in proizvaja krize, ker ko se bo zgodila, če bi se zgodila normalna situacija, bi ta sistem v resnici bil v krizi. To je zelo preprosto pojasnjeno. Ampak hkrati gre za to, da ta način vladanja preko kriznega menedžmenta dejansko onemogoča, da bi ljudje sploh politično delovali. Ker prvič po defaultu politično delovanje zahteva čas, ko je kriza pa časa ni. Skratka, gre za to pač, da se s to akceleracijo ti časovni intervali za možnost delovanja vedno skrajšujejo in tukaj lahko vedno skočijo zgolj eksperti. In to je dejansko vladavina, je dejansko krizni menedžment, to je neka birokratska epistokracija, bi temu lahko rekli, skratka vladavina ekspertov, ki so tisti, ki nam, nemočnim podložnikov, pravzaprav povejo, kaj je dobro za nas. Tako da, zelo kratko rečeno, s tem, da jaz sem se tukaj ukvarjala tudi samo zgodovino pojma krize in pač tudi poskušala pokazati, kako je znotraj, recimo, v primeru COVID-a ta kriza prispevala seveda k temu, da se je vladavina z dekreti še hitreje uveljavila kot nekaj, kar zgleda legitimno, kot nekaj, kar je ne samo potrebno, ampak tudi legitimno zaradi tega, ker se pač državljani sami več ne moremo odločati. Tako da, hvala za vprašanje. Izvolite, ja, se bomo pa dali publiki besedo. Mogoče bi se na to navezal, kar si na koncu govorila. Jaz mislim, da je nekaj, kar nam je pokazala Janševa vlada v času upravljanja epidemije, ravno to, da vladavina ekspertov natanko v kriznih razmerah, kjer ti nimaš vnaprej znanega in preizkušenega vzorca in pravila, kako ravnati, rutinsko in tako naprej, ravno tam se je pokazal demokratični deficit kot tisto najbolj ključno, zaradi česar je bilo to upravljanje epidemije v bistvu neuspešno. Ravno takrat, ko si v neznani situaciji, bi morali še toliko bolj zagnati participativne mehanizme, kjer daš deležnike skupaj in povejo, kako vidijo neko situacijo, kako bi recimo učinkovali neki zdravstveni ukrepi iz njihove perspektive in samo na ta način lahko zasnuješ v bistvu ukrepe, ki so kolikor toliko usklajeni z realnostjo in lahko v realnosti primejo. Tako da Janševo upravljanje epidemije nam je pokazalo, da je vladavina tako imenovanih ekspertov v resnici neuspešna. Natanko v razmerah krize. To mislim, jaz sem temu rekel, depolitizacija javnega odločanja. Zato gre, v bistvu, če je javno odločanje politika, gre za politične odločitve, ki so sprejete v formi depolitizacije. In pol lahko delaš to, kar ti praviš. Ampak to, kar ste vprašali, to, kar so meni Donalda Trumpa in tako naprej, kaj bo. Mene se zanima, to vprašanje postavljam sem, ker nima odgovora nam. Po svoje razumem, zakaj Trump zbuja toliko čustev, nelagodja, tudi intelektualnega angažmaja. Pa to, kar mene zanima, je nekaj drugega. Režim, ki je bil v Združenih državah pred njim, je bil genocidni režim. In zakaj se ni nihče vprašal, kaj pomeni, da vlada genocidni režim? Kaj pomeni, da liberalna oblast v Evropi in v Ameriki, liberalistična oblast, podpira genocid? Kakšna oblika vladavine je to?
grozen Trump, on pa narediti, tretj bo naredil njega, dajmo kaj že bila, Kamala Harris, njo volim tako naprej. Ta ženska je zagovarjala genocid in cela evropska levica, liberalna levica, se opleta v ameriške volitve, če hočeš temu reči, pa z tribun spodbuja genocidneže. Pa dobro, skaj misliš, da Trump ni? Ne, poskusimo odgovoriti. Ne, Trump ni zagrešil genocida. Trump je... Fantazira pa v njem. Ne, poveduje. Čak, to, kar on govoril, kaj bo z te storije v Gazi prišel, ena interpretacija je, da je s tem pač izval egipčanski protipredlog in bo zdaj prepustil, ne, Egipčani na Arabci rekonstruirajo Gazo. S tem je dosegel nek preboj statusa quo, če bo s tem uspel Izrael se umaknil ven in mogoče bodo Egipčani potem prevzeli rekonstrukcijo Gaze. To, kar je govoril, je grozljivo. To je že prej govoril njegov zet. Ne? Te štorije, jaz poznam tega absolutno nezgovorjeno in sem na tem zgrožen. Ampak to, da je on govoril o tem, da bo Gazo spremenil v turistični resort, se ne mora v nobenem primeru enačiti s tem, da je Trump na vseh ravneh finančno, vojaško, informacijsko, diplomatsko, ko sploh je bilo diplomacije, sodeloval, podpiral genocid in sodeloval v njem. To je bistvena razlika. In to smo požrli. Zdaj, ko pride ta človek, se pa bojimo. Česa? Ja, Imamo že, oba bi rada še vstopila. Jaz imam en odgovor. Zakaj ljudje, zakaj grabi tak preplah nad tem, kar Trump zdaj počne? Zato, ker to, kar on zdaj počne, je dejansko grozljiv za Evropo. Ja. Zato. Ampak zaradi tega, ker grozi, da bo umaknil NATO v Marelo. Pa zakaj ni bil genocid grozljiv? Kakla gre Fajonova v Damask in podpre... Nekaj elementarne samo zainteresiranosti evropskega občinstva. Kakla gre Fajonova v Damask in podpre terorističen morilski režim sredi krvave kampanje in jih ploska in jim daje podporo in pobudo. Mislim, to je nezamišljivo. Zdaj, če bi... In cela Evropa, pa se pa Evropska komisija oglasi, obsojamo nasilje ostankov Asadovega režima. Mislim, tam so na tisoče ljudi so zdaj v eno tedno poklali, ne pobili, poklali. V 2 dneh, ja. Ja, zdaj, in to mi požremo in to ni problem. Razlika teh odzivov se meni zdi, da res precej lahko razloživa s tem, da pač Trump gor pride in reče, meni je popolnoma vseeno za NATO. Vance ima 2 govora. Prvi govor je v Parizu in reče, poslušajte fantje, vi boste kupovali našo umetno inteligenco, ne drsnite si jo kupovati od Kitajcev in to je nekako to, kakor se imamo mi zapogajati, pa še ne boste regulirali naših tehnoloških podjetij, to je nekako vseh tega, kar se bomo mi zazmeniti o tehnologiji in potem reče pa še v Münchnu, pa mem grede, morate pustiti v svoje vlade tiste stranke, ki vas bojo čisto razdrobili in boste podložni nam. Sprav, to je to. To je to, kar je Evropa zares slišala od v bistvu Trumpove administracije. V zvezi z Ukrajino je pa slišala to, vi boste financirali čete na tleh, mi bomo pa minerale črpali. Se pravi, to je nekako to. In zato je Trump grozljiv. Bi pa jaz morda na to navezal nekaj drugega. Recimo, to, kar je Gorazd rekel, grozljiv je bilo, koliko je med Covidom se razkril, da v bistvu vladavina ekspertov ne deluje. Mislim, deluje. Ampak ne. Pri nas dejansko tudi v tem smislu, pri nas je minister za obrambo na začetku epidemije prišel na televizijo in začel skoraj jokati, ker ga je okrog prinesel en kamionar. A se to kdo še spomni? No, to, se pravi, toliko o vladavini ekspertov in zdaj spet, zakaj je to tako grozljiv? Ne vem. Kadar ljudje dajejo kritike na kritike revolucije menedžmenta, ne? Pravijo, pa dajte kastrat, ljudje si v resnici želijo živeti kot oskrbovanci, futranci, pa v bistvu varovanci. In zdaj mene zanima, kaj pa mi pravimo na to? Se pravi, na to zelo očitno željo ljudi, da se zanje poskrbi, ki je zelo v nasprotju z nekim, recimo, arentovskim pojmovanjem politike.
najprej za začetek čisto empirično, a je to dejstvo? A ljudje res želijo v glavnem, a si v glavnem želijo varnosti in a je to toliko močen poriv, da recimo iz njega izvira vse to, o čemer smo se bili kar pogovarjali? A se lahko jaz vključim? Mirt je prej še hotel, tako da preden boste se mi, mislim, da se bomo zelo razumeli, zdaj bi celo jaz rada nekaj rekla, da bi morali voditi to okrog, tako da Mirt izvoli. Ne vem, če ne bi tudi jaz spustil svojo pravico do replike v pričo tega, da bi vendarle vključili še... Jaz tudi mislim, da bi bilo fino publiko vključiti. Mislim, mi si definitivno imamo še za ure in ure kaj povedati. Tako, bomo se... Žal se imamo časa iti, kamo se jesti pol. Jaz bi sem Tomažu rekla, mogoče to, da mislim, da euroatlantska fantazma deluje, to je tako kot vuni risanki, veš, ki teče neka miška, ali pa mačka, pa pride do roba, prepada, pa teče še kar naprej, kljub temu, da je pod njo kupati. In mislim, da je to, kar se zdaj v Evropi dogaja. Tako da, mislim, jaz razumem, jaz sem tudi moralno zgrožena nad tem, ampak ko poskušam to intelektualno razumeti, potem razumem tako, no. Mislim, jaz sem bila zgrožena že pred Srebrenico, pa po Srebrenici, pa po Ruandi, pa skratka, jaz sem bila zgrožena tudi ob Ukrajini za razliko od tebe, pa v Gazi. Na drugačen način sva bila zgrožena, da. Vsekakor sva se razlikovala ob vrsti zgroženosti, tako da, ja. Nakratko še, potem pa damo publiki besedo. Tako politika Bidena kot Trumpa do Gaze je grozljiva. Oba sta za genocid, enega je aktivno podpiral z oboroževanjem. Izrael niti slučajno ni imel toliko raket, kot jih je porabil v Gazi, ampak jih je sproti dobil od ZDA. Trump je pa to zadevno veliko bolj transparenten in je po svojem zetu, kar je meni znano, prvi, ki je skupaj povezal idejo gentrifikacije in kolonializma in še genocida. In to je seveda grozljivo. Zdaj pa vprašanje nekaj drugega. Zakaj je Trump šokanten za Evropo, medtem ko Biden ni bil? Biden je bil videti pa naš demokratičen liberalen možak. Šokanten je, po mojem, iz dveh razlogov. Prvič zato, ker stvari transparentno pove. Banalno, ja. Ker pove, da mednarodnega reda ni več, da je zanj fikcija, da ga ne misli spoštovati, da gre za prerivanje, kdo si bo sosila vzel več. In tu se je Evropa znašla na čistini, ko je umaknil vojaški dežnik. Drugi razlog, zakaj je Trump šokanten, je pa to, da z enakimi postopki postopa tudi s svojimi dovčerajšnjimi zavezniki. Zato je šokanten, grozljiv je bil pa že njegov predhodnik in vrsta drugih ameriških predsednikov. Mogoče, preden karkoli rečem še dalje, bi rada še eno zahvalo izrazila danes, ker se nam je pridružil malo pozneje, tudi zdaj proti koncu še Dean DeVos, ki je tam odzadaj in ki je poskrbel za to, da ima ta knjiga takšen angleški jezik, kot ga ima, ki mislim, da je dober. Brez njega mislim, da ta uredniška pot moja se ne bi nikdar končala, tako da moram poklon Deanu DeVosu in se še enkrat zahvaliti za to. Tukaj je knjiga zate. It was quite a long, depressing journey. Exactly. Je bilo zelo pesimistično potovanje, poglejte, in dolgo, in se je pozitivno zaključilo, tako da jaz bi nekako s tem tudi ta panel zaključila, razen če hočete še kakšno zaključno besedo. Samo če lahko kaj optimističnega povesti. Končno nič več srečnih koncev. Mogoče malo bolj optimistično, le pogumno naprej. Ali pa pesimizem v teoriji, optimizem v praksi, če tako nadaljujemo. Tako da jaz bi se vam iskreno zahvalila za vašo pozornost, prisotnost in komentarje in vprašanja in upam, da se še vidimo v kakšni veseli priložnosti, kakšne vesele knjige.